bomba! Ej! Ah! Boris, špricaš! Kamor je šel bik, ne gre pa še štrik. Kakšen štrik? Nobenega štrika nimam. Mam pa vodno bombo! Uj, bolj da je špricaš! Robi, prid se igrat, sam še tebe čakamo. Ne morem, Ulužo. Zarjavel bom. Ojej. A ti posodim škorne, da se ne boš zmočil? Bi mi jih res... hvala, Tine. Ajaj. Ne bo šlo. Preveliki so zame in preveč nerodni. Če bi te lebnil v njih, bi si zmočil še vezje v glavi. Ne. Jo že imam. Če ne moraš v ta pravo lužo, ti jo bom pa narisal s kredo. Skakal bom brez kapljic. Nič ne bo. Asfalt je tako mokr, da sprot zbriše kredo. O, pa bo. Sam malo. To moram vrniti. Ne, pa kje imam to? Se bom najdu. Tada! No. Še minutko pa pridejo. Da se ti ne bo zaradi neučakanosti scvrla kakšna dioda. Pa si nepremočljiv, čebelji vosek, bio, eko, lokalna pridelava. No, vidiš, Robi, rešeno. Ti kar pošpricaj. Vodna bomba.